Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v večerni pogovorni oddaji Tema dneva na Nova 24 TV. Na današnji dan mineva 25 let od incidenta v Pekrah, ko je jugoslovanska armada obkolila učni center teritorijalne obrambe v Pekrah. Incident predstavlja prvi, sicer hladni spopad v vojni za Slovenijo, ki je kasneje vsej svoji silovitosti izbruhnila 27. junija 1991. Med nami pozdravljam monsignorja, nekdanjega vojaškega vikarja in udeleženca vojne za Slovenijo, dr. Jožeta Pluta. Pozdravljeni. Pozdravljam vas in gledalke in gledalce. Gospod Plut, vi ste bili udeleženi v vojno za Slovenijo. Kaj za vas predstavljajo Pekre? O Pekrah bi sicer govoril morda lepše in bolj konkretno nekdo, ki je bil udeležen v Pekrah, recimo gospod Ernest Anžel. Ampak, če govoriva simbolnega vidika, ker je šlo za neke vrste napad in siljenje tistih slovenskih osamosvojitvenih procesov, katerega sestavni del je bilo seveda tudi ustanavljanje slovenske vojske, pa je to zelo simbolni začetek. Namreč, na 15. maja 1991 sta bila upoklicana dve skupini nabornikov, ena v Pekrah, ena na Igu. In tik pred prisego seveda se je simbolno jugoslovanska vojska osredotočila na Maribor, morda tudi zaradi tega, ker so upali, da bodo Mariboru lažje, pa vojsko so imeli bližje, kakor pa na Igu, vplivali na to, da bo slovenskega osamosvojitvenega procesa konec ali pa vsaj bistveno otežen in seveda zato so naredili zelo močan pritisk z vso tisto silo, ki je bila takrat na razpolago v Mariboru in širše. Skratka, če gledamo potem še z vidika, da je tam padla tudi prva civilna žrtev izmed ljudi, ki so domačinov, ki so protestirali proti temu, da bi jugoslovanska ljudska armada napadla naše nabornike, torej Slovence v Pekrah, je seveda to še toliko pomembnejši dogodek za zgodovino Slovencev in za našo samostojno državo. Pa vendar, v Pekrah je prvič po plebiscitu za samostojno Slovenijo jugoslovanska armada resno pokazala zobe. Takrat vas je bilo malo število teritorijalcev proti eni najmočnejših vojska v Evropi. Vas je bilo takrat strah? Mislim, da je bilo vsakega človeka, če je iskren do sebe, ko mu je tesno, ko se prvič znajde pred določeno situacijo in vojna ali pa nevarnost vojne in uporabe orožja, seveda torej tudi vprašanja smrti lastne in drugih, tako vprašanje, ki v človeku nujno povzroči strah. Najhujše je pri tistih ljudeh, ki nimajo strahu. Ker to pomeni, da so tako prepričani v nek svoj prav, da znajo potem v danem trenutku podpovedati. In sam imam prav iz vojne za Slovenijo izkušnje, da tisti glasni, najbolj glasni, najbolj junaški, takrat, ko smo zvedeli, da gledajo recimo oklepniki, so med prvimi odpovedali. Zato je pred vsakim dejanjem, zlasti pa takim, kot je bila vprašanje vojne in strah pred to mogočno jugoslovansko ljudsko armado, katera je bila bolj fama, kot pozneje vidimo, kot pa resnica, popolnoma na mestu in upravičen, ker drugače preprosto ne gre. Prej ste omenili prvo civilno žrtev, takrat je gospoda, ki je padel po vozilo, oklepno vozilo jugoslovanske ljudske armade. To je bila prva civilna žrtev vojne za Slovenijo. Danes marsikdo ob prvem pogledu že na policijska vozila vpije, da živimo v policijski državi. Kakšno pa je bilo takrat stanje v Jugoslaviji? Kakšen pritisk je bil na vas, ki ste se odločili braniti novo nastalo domovino? Morda naj omenim še res ime te civilne žrtve, ki je bila prva padla v teh prizadevanjih za Slovenijo. To je bil gospod Jozef Simčik, Mariborčan. In je prav, da se ga pove tudi po imenu in da mu damo tudi tisto priznanje, ki mu je šlo zaradi tega, ker je bil pripravljen izpostaviti samega sebe v obrambi naših mladih fantov nabornikov. Stanje seveda v takratni družbi je bilo zelo napeto. Sam se spomnim tudi mesece prej, že pred plebiscitom, ko smo seveda takrat še mladi fantje, pa že leta prej, to je bilo zanimivo, mnogi v srcih nosili željo in hrepenenje potem, da bi zaživeli samostojno v tej državi. Takrat je bila grozna inflacija, takrat je bil grozen pritisk idej, bratstva in enotnosti. Še sam se spomnim, ko sem služil jugoslovansko ljudsko armado leta 82-83,
to smo morali znati temeljne parole z področja bratstva, edinstva, samoupravljanja in gesla, ki so jih povzeli iz raznih Titovih govorov na pamet in kar naprej smo jih morali pisati in so bile napisane na vseh objektih, vojaških in še mnogih drugih. Skratka, jugoslovanska vojska je bila zelo močna in imela zelo močno vlogo. Ne tisto, kar ima vojsko v demokratičnih državah, ko dejansko brani pred zunanjim sovražnikom ali pa v sodobnem času seveda tudi intenzivno dela za mir v okolju, ampak je imela tudi zakonito notranjo moč in pravico posredovanja. In zato so rekli, da je tudi branitelj in varuh bratstva in edinstva. Ne? Skratka, ni povezovala takratno Jugoslavijo samo ta cesta, ki je šla iz Ljubljane v Beograd in potem v Skopje, kot cesta bratstva in edinstva, ki je bila zgrajena tam po drugi vojni, ampak tudi jugoslovanska vojska. In seveda z vsem močnim strojem, ogromnega števila vojakov na rednem služenju, rezervistov, pa tudi dela poklicne sestave in seveda z vsemi službami, ki so od kontraobveščevalne službe vojaške do drugih služb, ki so imele stale nadzor in skrb za to, kaj se bo dogajalo v kateri Jugoslovanski republiki in vemo, da se je vsaj v primeru Slovenije, hvala Bogu, uštela v lastni oceni, tudi v primeru Pekar. Kako pa so pekarski dogodki vplivali na moralo v teritorijalni obrambi? Vas je ta dogodek dvignil ali je bila bolj prisotna zaskrbljenost nad prihodnostjo? Oboje je bilo zelo navzoče. Ne? Povedati je treba, ne? Če gledamo čisto tako človeškega, psihološkega vidika, da je bila tudi smrt Jozefa Simčika zelo simbolna. Ne? Ker takrat se je tudi mnogo ljudi, tudi teritorijalcev, ki so bili že upoklicani in tistih, ki so vedeli, da bodo ali pa da bomo upoklicani prav kmalu, zavedlo, da je stvar zelo resna. Da se jugoslovanska vojska ne misli igrati in samo groziti. Ker silo, s katero je prišla nad Pekre, in tudi potem smrt gospoda Jozefa, tudi če je bila po nesreči, je kazalo, kako jugoslovanska vojska resno misli braniti, narekovaju braniti, takratno socialistično Jugoslavijo. Kaj pa Pekre predstavljajo za samostojno Slovenijo? Je to samo začetek odpora ali je to tista kaplja čez rob narodu, ki mu je bilo dovolj Jugoslavije? Prebivalci so se že takrat uprli, tudi gospod Simček, in že takrat so blokirali vojašnice in vozila JLA. Različni so pogledi na tem, kako dolgo je trajala vojna za neodvisno in samostojno, suvereno, torej Slovenijo. Sam gledam malo širše in nikakor ne morem biti zadovoljen s trditvijo, da je vojna trajala v Sloveniji samo 10 dni. Pa ne, da bi hotel posebej izpostavljati, bodi si manevrsko strukturo, kjer so se mnogi fantje že precej časa pripravljali, ampak seveda je treba vzeti širšo zgodovinsko sliko, tam od poznih 80-ih let, od Majniške deklaracije in potem vse naprej plebiscitarne odločitve, potem samega plebiscita, razglasitve, kako so dobro naštudirali tudi datum plebiscita, potem razglasitve in potem teh zadnjih procesov v pripravljanju pravnih aktov za razglasitev samostojne Slovenije, ki je mimo grede že po takratni Jugoslaviji imela pravico, šlo je za ustavno pravico, da lahko razglasimo samostojno državo. In jugoslovanska vojska delala proti ustavi, ker je branila in seveda takratni jugoslovanski politiki in tudi tisti Slovenije, seveda, ki so to podpirali, so delali v nasprotju z ustavo iz leta 1974, kjer je dovoljevala tudi samostojnost posamezne ali pa odhod iz Jugoslovanske socialistične zveze republik v samostojnost. In seveda potem, če gledamo pa potem posamezne kronske dogodke v procesu osamosvajanja, poleg plebiscita, zagotovo je bil poklic nabornikov 15. maja, tako v Pekre kakor na Ig, potem ta dogodek poskusa pridobitve dokumentacije o nabornikih in seveda samih nabornikov, ki so bili nekateri tudi upoklicani hkrati v JLA
In so se navkljub temu odločili, da bodo šli v teritorijalno obrambo, takrat to se pravi v nastajajočo slovensko vojsko. In seveda potem sam intenziviran proces razglasitve samostojne države, takrat vemo, da je bilo ogromno število naših fantov, teritorijalcih upoklicanih, da so se pripravljali na različne načine, na mnogih krajih po Sloveniji in potem sama vojna, odhod, bolje rečeno, izgon zadnjega vojaka 26. oktobra iz Slovenije leta 91. Skratka, kar nekaj mesecev, če samo ta intenzivna vojna dogajanja gledamo. Ker tudi takrat, ko je bilo formalno konec vojne po teh pogajanjih na Brionih, je bilo še vedno napeto, je bilo še vedno ogromno upoklicanih teritorijalcev, ker je bilo treba braniti samostojnost, poskrbeti, da bo jugoslovanska vojska iz Slovenije odšla oziroma bila izgnana v celoti, simbolno do zadnjega. In to so res taki močni dogodki zgodovine slovenskega naroda, na katere smo bistveno premalo ponosni in se jih zavedamo in jih premalo podoživljamo in oživljamo, morda tudi zaradi tega, ampak ne želim razpravljati o tem zdaj le v tej oddaji, ker se skozi, iz naše zgodovine vedno vleče preveč neke druge dogodke, ki so seveda bili zanimivi, pomembni, so bili mejniki, vendar glavni mejnik in glavni dogodek v procesu suverenosti naše države se je dogodil pred 25 leti. In korona, seveda zaključek, je bil simbolni zaključek po vojni za Slovenijo, je bil izgon zadnjega vojaka jugoslovanske vojske. Menite, da je bila taktika takratne oblasti Demosa ustrezna? Jaz ciljam na to, da so vojaškim objektom izklopili vodo, elektriko, telefon in potem šli v pogajanje z armado. Veste, ko človeku oduzameš kruh in vodo ali pa mu zmanjšaš količino letega, se tudi po drugi strani drugi ljudje zavedajo, tisti, ki jim to dovzameš, da resno misliš. In seveda, glede na stanje, v katerem je bila takrat slovenska nastajajoča država, ko nismo imeli veliko lastnega orožja, se vemo, da je bilo odvzeto. Glede na to, da smo bili še vedno del Jugoslavije, da nismo imeli mednarodnega kritja, je seveda takratna slovenska vlada z Demosom naredila najbolj pametno odločitev in da je, bom rekel, mobilizirali ljudi, pomagali so tudi pekarski dogodki in skušala dopovedati na miren način, da je boljše, da jugoslovanska vojska iz Slovenije odide prostovoljno. Med nami nimate več kaj početi, preprosto povedano. Tudi hrane ne zaslužite, tudi vode ne. Dalje bomo toliko, da boste preživeli, vendar prosimo vas, pojdite. Če bi takrat pa vstopili v oborožen konflikt, bi bilo bistveno prezgodaj, ker še potem, ko je dejansko po razglasitvi nastopila vojna za Slovenijo, se spomnim iz svojih enot, smo imeli orožja premalo in smo šele po poklicu, šele tisto noč, prvo noč smo dobili mnogi šele uporabno orožje, če lahko tako rečem. Tako kot ste omenili, teritorijalna obramba je bila razorožena in da ni bila še takrat ne pripravljena na oborožen odpor. Kdaj pa ste dobili to novo orožje? Rekli ste prvi dan vojne. Ste imeli že kaj prej tudi? Je že prihajalo, vendar recimo konkretno sam, to je prav zanimivo, sem imel ročni bacač, kot smo takrat rekli, vendar v enoti nismo imeli ne polnila, ne pravih raket za na konec. In večino smo takrat dobili dobro in uporabno orožje šele prvi dan vojne. V naših krajih. Ne? Skratka, zavedati se je treba, da je bilo ogromno orožja odvzetega iz slovenske teritorijalne obrambe. In le redka pokrajinska oziroma občinska teritorijalna poveljstva so imeli tako modre može, da so precenili, da imajo raje Slovenijo in teritorijalno obrambo, slovensko državo, slovenski narod, kakor pa Jugoslavijo in tisto, kar jim je bilo vcepljeno v procesu vzgoje. Namreč vedeti moramo, da so tudi teritorijalci, čeprav so bili mnogi rezervisti, nekateri pa aktivno, so bili seveda vzgojeni v jugoslovanski socialistični miselnosti in da so tudi nekateri preklopili
in naredili to odločilno dejanje in niso orožje prodali, tako kot recimo v Slovenskih Konicah ali pa še v nekaterih drugih redkih, so bili zelo, zelo močno tvegali. In dejansko tega orožja je bilo zelo, zelo malo. Torej pravite, da če bi prišlo v Pekrah, recimo, do konflikta, jugoslovanska armada oborožena do zob, naborniki pa praktično brez orožja in streliva, nemogoč položaj. Vedeti je treba, da tam v Pekrah so bili naborniki dejansko še brez orožja. Ne? Niti še prisege niso naredili. In da samo tisti poveljoči kader je imel nekaj orožje, takrat že recimo tudi novega orožja smo imeli, Sarje, potem pa Armbrust. In da so se ti, ki so bili upoklicani potem in usposabljali naše fante v Pekrah in na Igu, so bili prej samo na kratkem usposabljani v Polčah na Gorenjskem. Tako da so se usposobili sami, pridobili nekaj veščin, začeli uporabljati slovensko vojaško izrazje, simbolno vsaj, in da večina nabornikov je bila, kako bi rekel, nepripravljenih še v tistih parih dneh, če rečemo po domače, je nemogoče nabornik usposobiti za boj. In je samo ta stalna sestava, poveljniki, oddelkov in tako naprej so dejansko imeli orožje. In nekateri, znan je primer v Pekrah, gospod Anžel navaja, ko je nekdo sedel za protiletalskim topom, gledal proti oklepniku, usmerjal in so pozneje ugotovili, da ni imel v tistem roloju niti enega naboja noter. Ne? Skratka, šlo je tudi za moč nekaterih posameznikov med temi poklicnimi teritorijalci, ki so bili toliko korajžni. In hvala Bogu ni prišlo do oboroženega konflikta. Hvala Bogu ni prišlo do oboroženega konflikta, ker tudi Armbrust in tistih nekaj novih orožja, ki so imeli, je bilo bistveno premalo. Jugoslovanska vojska je bila v primerjavi s teritorijalno obrambo tudi v Pekrah bistveno močnejša in po številu upoklicali, vemo, da so tudi izvidnike, tudi specialce so imeli tam zraven, prišli so z bojnimi oklepnimi vozili, štirikolesniki, prišli so pozneje tudi s tanki T-54 in to je grozna mašinerija. Ne? In hvala Bogu so tudi domačini preprečevali ne samo okrog Pekar, kot lepo razberemo iz podatkov in je zapisal, da bi do česa prišlo, ampak so preprečevali tudi že pozneje tudi ostalim enotam, da bi prišli iz vojašnice iz Maribora na kraj dogajanja. Skratka, zelo modro se je obrnilo. Morda je bila tudi jugoslovanska vojska presenečena nad tem, kako se je ta peščica teritorijalcev bila sposobna upreti, in niso se umaknili, ne? In se niso umaknili, so ostali na položajih, do konca tudi niso vedeli, kakšno orožje točno imajo, ne? Kako so močni glede orožja, videli so samo neko novo orožje, vendar celotne. Hvala Bogu je prevagala taktika umika, recimo, verjetno takrat zgolj taktično v želji, da najdejo bolj primeren trenutek za rešitev tega konflikta po njihovem. Namreč takrat so se pojavili, kar je bilo za Jugoslavijo nenavadno, v Pekrah, poleg Mariborske TV Slovenija, Radio Maribor in tudi avstrijska televizija. In seveda mediji so takrat tudi odločilno pripomogli k temu, da jugoslovanska vojska ni mogla tako narediti, kakor si je zamislila v primarnem scenariju. Tako kot ste omenili že na začetku oddaje, vas v samih Pekrah sicer ni bilo. Bili pa ste na Medvedjeku, ki predstavlja tudi enega močnejših spopadov teritorijalne obrambe z Jugoslovansko ljudsko armado. Kakšen je bil občutek, ko ste vedeli, da se proti vam vije konvoj tankov in oklepnih vozil? No, moram dopolniti. Naši položaji so bili zelo blizu Medvedjeka. To je bilo malo hudo pri Ivančni Gorici, most. In smo seveda z pripadniki teritorijalne obrambe na Medvedjeku tudi močno sodelovali in bili povezani z njimi. Recimo, ko so prišla letala in raketirala naše položaje teritorijalne obrambe na Medvedjeku, teritorijalci so se, hvala Bogu, takrat umaknili, so ravno obračali nad našimi položaji in so bili občutki, seveda prva izkušnja taka,
za večino od nas zelo močni, tesni in seveda vprašanje groze, kaj te rakete, ki jih spuščajo na Medvedjek in na kolono tovornih vozil, ki je bila v barikadi, seveda konec koncev tudi na te oklepna vozila, ki so bila zabarikadirana, na domačine okoli Medvedjeka in na same naše borce, se pravi pripadnike teritorialne obrambe. Nikjer, nikoli ni bilo skoraj izdano, posamezni primeri so znani, povelje, da naj se uporabi orožje in sila. Ampak je bila vedno želja, da se na miren način, kako bi rekel, z neko tako tiho prisilo, primora pripadnike jugoslovanske vojske do umika ali do predaje. In to je bila, kako bi rekel, strateška taktika, ki se je v tistih okoliščinah zelo, zelo dobro obnesla. Ne zato, ker jugoslovanska vojska ni bila pripravljena na to. Tudi zaradi tega, ker če bi mi šli v radikalno jugoslovansko vojsko v oborožen konflikt, bi bile žrtve neizmerno velike. Tako med teritorialci, kakor med jugoslovansko vojsko in seveda tudi med civilisti. Se vemo, kako so hitro padale žrtve in na Medvedjeku vozniki, potem vemo v Gornje Radgani, potem vemo za v Novi Gorici na mejnem prehodu. Skratka, modra odločitev, to še vedno trdim in bom zagovarjal vedno takratnega našega vodstva, še posebej našega vojaškega in policijskega, je bila, da orožja ne uporabljamo razen v izredno skrajni sili. In to se je obrestovalo, da smo za tako majhno ceno, rekel, števila žrtev, pa vsaka žrtev, vsak človek, ki umre, bodi si, da je naš državljan, bodi si, da je nasprotnik, ali pa tujec, vemo, da so na Medvedjeku umrli tuji vozniki. Vsaka žrtev je neizmerno velika in je enaka, ker gre za izgubo človeškega življenja. Če je namreč kaj velikega v tem svetu, v katerem živimo, je vedno samo človek in človekovo življenje oziroma življenje vsakega posameznika, ki ima ime in priimek, ki ima starše, ki ima morda družino, otroke, ženo in tako dalje. Pa vendar se na te ljudi danes, 25 let po tem konfliktu, velikokrat pozablja, ogromnokrat pozablja. Slišane so že teorije, ja, šlo je za neko prasko, nič resnega ni bilo. Iz vaših izkušenj, kako je bilo na Medvedjeku, kako je potekal spopad? Če mi dovolite, bom povedal primer, kako drugi gledajo na slovensko osamosvojitveno vojno. In tega primera ne bom nikoli pozabil, to je bil ameriški glavni kaplan mornarice, admiral s tremi zvezdami. Ko sem namreč leta 90 šel na prvo konferenco glavnih vojaških kaplanov NATO in partnerstva za mir, tisto leto je bilo v Ženevi. Seveda sem prišel prvič, nikogar nisem poznal, niti činov še drugih, samo prepoznal sem, da so duhovna oskrbe, duhovnike po križih ali pa po drugih znamenih. In sem se hitro spoprijateljil z angleškim glavnim kaplanom in kanadskim. In smo tam v hotelu v lobiju sedeli in potem pride ameriški, potem sem zvedel šele, kdo je, ta admiral, oblečen v čudovito, lepo, belo, mornariško obleko, zlikano, pa hkrati črn, zelo tak upadljiv je bil. In ko pride k meni, me vpraša, kdo pa sem, se predstavimo, a vi ste pa iz Slovenije, ne? In se umakne. In jaz sem imel občutek tako v svoji notranjosti, zdaj je on kot Američan na mene pogledal malo zviška, se vemo tudi, da Amerika je nasprotovala o samosvojitvi Slovenije, vsaj uradno. In tako se je zgodba vlekla, ne? Jaz pa sem se, no, morda povem, da sem imel občutek, da me je povezal takoj z vsem tistim, kar se je dogajalo v Bosni pozneje, na Kosovu in tako dalje. No in naslednje leto je bila pa konferenca po Franciji v Strasbourgu. In pride on k meni, takrat sem imel pa že uniformo po meri narejeno z oznakami, z našitkom veteran, takrat smo nosili tudi našitek veteran lahko. In me malo ogleda in pride in reče, fader, kaj imaš pa to, da se osredotočim samo na eno zgodbo. Sem rekel, to je pa znak, da sem sodeloval v vojni za Slovenijo. In veste, kaj je on naredil? Jaz sem imel srebrne polkovniške čine, on je bil admiral s tremi zvezdami. Stopi dva koraka nazaj, se postavi v položaj mirno, salutira in reče, čestitam. Kaj ti?
če si kaj ameriški vojak želi, je, da bi sodeloval v vojni za neodvisnost Amerike in da bi kjerkoli po svetu danes dal za Ameriko življenje in za ameriške vrednote. In se mi zdi, da tega, kako je v javnost prodrla ta ideja omalovaževanja vojne in procesov za osamosvojitev Slovenije, je zelo bolna. Vsi fantje, ki so bili in smo bili poklicani, tudi nekatere dekleta, žene, seveda, bodi si v teritorijalno obrambo, bodi si v takratno milico, bodi si v manevrsko strukturo narodne zaščite. Nismo nič vedeli, kaj se bo zgodilo. Nihče od nas ni vedel, koliko bo vojna trajala. Hvala Bogu, se je vsa zgodba končala 26. oktobra 1991, po parih mesecih. Ampak mi tega nismo vedeli. Tako kot ste že sam večkrat vprašali, šlo je za spopad z majhno vojsko, majhno milico, majhnega naroda, ki je imel močno voljo po samostojnosti, nasproti s takrat eno največjih armat v Evropi. In če se ne bi odvilo tako, vprašanje, kaj bi bilo recimo s tistimi mladimi fanti, ki so imeli mlade žene, majhne otroke. Vemo, kaj se je na slovenskem primeru, na slovenskih tleh dogajalo z poraženci pred 70 leti. In se bojim, da bi bilo kaj takega se ponovilo leta 1991. In zdaj seveda, ker je bila situacija in izid drugačen, da smo zmagali, se seveda pa to omalovažuje. Vendar nihče nima nobene pravice tega delati. In ker vsak, ki je bil upoklican in se je v poklicu odzval in ustrajal do konca, vsak je pravočasno še naredil premik iz nekdanje vojske in se pridružil vojski, nastajajoči vojski, recimo temu takrat slovenskega naroda, ki se je osamosvajal, je naredil zelo odločilen korak, ne vedoč se, kaj ga bo čakalo naslednji dan ali še za en mesec. Iz preprosto zato, ker je imel rad Slovenijo, slovensko domovino in je želel, da bi slovenski narod imel lastno državo. Po domače povedano, želel je, da slovenski narod postane nacija, ki bo imela lastno državo. In lahko namesto, da bi dajali priznanje vsem tem možem, fantom in dekletom, ki so aktivno sodelovali, jih omalovažujemo. Tudi velikokrat na račun tega, da častimo neke druge skupine, kar je seveda narobe. Nihče neki skupini ne želi odzeti časti ali pa tistega, za kar so se oni borili. Toda nikoli ne jemljemo tega, kar je nekdo drug naredil in tvegal takrat vse, zato da bo pomagal vzpostaviti državo, tudi z vojaško silo, ker je bilo to tako odločilno dejanje, da ni vedel, kakšna bo posledica iz tega, ali bo prišel živ, ali bo mrtev in če bomo izgubili, kakšne bodo posledice zanj, za njegovo družino, za njegove sorodnike. Si vemo, da v Jugoslaviji je veljal sistem klasifikacije, ne? In če bi nekdo klasificiran, družbeno neprimeren, je bila neprimerna ne samo on, ampak tudi njegova družina in to precej širša in obratno seveda. Skratka, vse priznanje in če kdaj seveda letos, pa tudi sicer ob teh obletnicah, vsem teritorijalkam, teritorijalcem, pripadnikom slovenske milice, manevrske strukture in seveda vsem tistim možem in ženam, ki so bili na prvih demokratičnih volitvah izvoljeni in so imeli korajžo izpeljati osamosvojitveni proces. Del priznanja seveda smem dati kot državljan in nekdani teritorijalec in veteran, tudi tistim, ki so v procesu osamosvajanja spremenili svoje mnenje in tiho ali pa zgolj zaradi lepšega začeli podpirati proces osamosvajanja. Vojna za Slovenijo je trajala 10 dni, ampak tako kot ste že vi prej dejali, je trajala več mesecev. Kdaj ste vi vstopili v teritorijalno obrambo in koliko priprav in vaj je šlo v teh 10 dni realnega konflikta? Sam sem bil poklican šele 26. junija, medtem ko recimo moj brat je bil poklican že 2 meseca prej in ni bil edini. In tako je bilo z večino pripadnikov teritorijalne obrambe, ki so bili na usposabljenih in konec koncev tudi med sebojnem spoznavanju. To je bilo zelo dobra taktična poteza, ne? Ker če hočeš, da enota dobro deluje, se mora med seboj spoznati.
Ker v bojnih akcijah vedno se lahko nasloni samo na tistega, ki je na tvoji levi in desni, ali pa tistemu, na tistega, ki krije tvoj hrbet in napoveljujoče. Da so se med seboj spoznali, da se bo tem v času vojne res lahko delovali kot tim in dejansko bili nepremakljivi z večino položajev. Ne? In to je bilo presenečenje za jugoslovansko armado, ne? Ker ti teritorialci se preprosto niso umikali. Ali pa so naredili le taktičen umik in seveda dogovorno, da so potem naprej pripravili barikade, recimo, ko so prihajali iz Karlovca in drugih, tam, kjer ni bilo dovolj močna barikada, se jih je spustilo naprej, da je bila barikada tako močna, da so bili zaustavljeni. Skratka, vojna ni trajala samo za 10 dni, saj sem bil jaz noter več kot 10 dni. Res je, da imam samo tistih 10 dni dvojnih dni, ne? So rekli dvojna leta, ne? Dvojnih dni. Ampak je zgodba trajala od začetka procesa osamosvajanja, zagotovo pa od plebiscita ali pa od začetka ustanovitve manevrske strukture narodne zaščite, pa tja do izgona zadnjega vojaka Jugoslovanske ljudske armade. Ker to, če še ne streljaš in neprestano ne streljaš, ne pomeni, da ni vojne, ne pomeni, da nisi v vojnem stanju. In veliko krat je takrat še teže. Veliko krat je še takrat teže. Tudi se spomnim potem iz operacij v podporo miru, ko smo hodili recimo v Afganistanu, se spomnim enega našega specialca, ko sem ga enkrat dobil na pol jokajočega, pa sem rekel, kaj pa jaz te bojo narobe, ne bom povedal imena seveda, ti je hudo zaradi doma, zaradi žene otrok. In je rekel, ne. Je rekel, ampak zaradi teh otrok, teh deklic in fantkov, tam so namreč okrog hodili na to prvo rampo, je rekel, ker še zdaj po vseh teh letih ne morejo v šolo hoditi, ne morejo imeti miru. In to jim vse delajo ti zlobneže in jaz, ko sem izučen, kaj vse bi lahko tega naredil zoper nje, pa ne smem. Moram ostati miren, samo zagotavljati miren. In to vzpostavljanje miru ali pa držanje statusa quo je prav tako naporno in morda še težje in zagotovo sodi v sklop vojnega stanja. In fajn bi bilo, da mi Slovenci sami ne bi omalaževali tega dogodka in ga minimalizirali na 10 dni. Ker če si bil noter, veš, koliko dolgo je trajalo. Če si gledal daleč, z udobnega fotelja, morda še s tihim nasprotovanjem samostojni državi, morda z ne vem kakšnimi drugimi željami, seveda lahko čisto mirno govoriš in se lotevaš celo nekih definicij, a ne, vojna je to in to, 10 dni, vse ostalo obdobje pa nima značilnosti vojne. Če bi bil tam, bi govoril drugače. Gospod Plut, kot duhovnik in nekdani vojak, prej ste govorili o tem, da je Slovenija nekako naredila vse, da se prepreči oborožen konflikt, da se armada ali umakne ali preda, da ni te dejanske totalne vojne. Menite, da bi se leta 91 dalo izogniti konfliktu? Tudi tem 10 dnem? Bom povedal še, kako so mene učili, ko sem bil jugoslovanski vojak. Takrat so bili neki poskusi iz nabornikov narediti tudi neke vrste kvazi specialce ali komandosa. Komando se recimo temu. In sam sem bil v eni takih enot. Ne? In nas so učili, ko prideš sovražniku v zaledje, opravi svojo nalogo za vsako ceno, ne glede na žrtve, uporabi znamenje Rdečega križa, to se pravi tisto, kar sodi v področje mednarodnega, vojnega in humanitarnega prava, ki je nedotakljivo po vseh normalnih vojskah. Samo da dosežeš cilj in se omakni, če se da, pridi živ nazaj. Skratka, temeljni princip je bil cilj, opravičuje sredstva za vsako ceno. Vemo, kakšno je bilo poslanstvo in vloga Jugoslovanske ljudske armade, ki je bilo tudi v tem, da je bil branik bratstva in enotnosti Jugoslavije. Ne bom imenoval v srbohrvaščini, ker mi še vedno prihaja to izrazje dikcije, ker se nas je naučili na pamet. Vemo, vsaj danes, če dalje bolj vemo, kako močno so delovale takratne obveščevalne in kontroobveščevalne službe Jugoslovanske ljudske armade in tudi, bomo rekli, organov za notranje zadeve. In si ni bilo moč predstavljati, da bi šlo brez konflikta in brez ustanovitve slovenske manevrske strukture in potem teritorialne obrambe, torej slovenske vojske, kot,
kot realne oborožene sile, ki je pripravljena braniti to voljo naroda, za katero se je narod odločil na plebiscitu, in seveda milice, bi ne bilo mogoče vzpostaviti slovenske suverenosti in samostojnosti. Živ dokaz je potem tudi poznejše dogajanje na Hrvaškem in v Bosni. Zdaj, jaz razumem včasih nekatere ljudi, da zagovarjajo drugačne teze. Če morda ti nisi bil za osamosvojitev Slovenije, pa imaš morda še vedno danes lahko upravičeno, to imaš upravičeno tako mnenje, neko idejo o neki širši organiziranosti in vključevanju posameznega, konkretno slovenskega naroda. Ali pa imaš morda pogled na narod drugačen, kakor ga imam jaz. Zaradi tega še vedno nima pravice omalovaževati mojega pogleda in mojih prizadevanj in prizadevanj večina slovenskega naroda, vseh ali pa večina teritorijalcev in miličnikov takrat, ki so bili pripravljeni za to samostojno državo dati svoje življenje. In vsi, ki smo bili poklicani in bili v jugoslovanski vojski in v policiji, smo vedeli, da brez orožja ne bo šlo. Preprosto ne bo šlo. Tudi sam sem bil poklican kot teritorijalc, dasi sem bil že duhovnik. Ampak sem vedel, da bo verjetno potrebno uporabiti orožje, ki mi ga bodo delili. In sem bil seveda zelo močnih vprašanjih in dvomih, kako bom to naredil, ali bom delal kot vojak, ali bom tudi kot duhovnik. Hvala Bogu, so me pripadniki teritorijalne obrambe sprejeli prvenstveno kot duhovnika, ki so ga poznali. In so me vzeli za svojega kot duhovnika. Kot dolgoletni vojak, ali je v slovenski vojski danes še čutiti duha osamosvojitve? Je še prisotna ta gorečnost braniti domovino? Zagotovo je prisotna in hvala Bogu je prisotna. Ne samo zaradi tega, ker še vedno so aktivni nekateri pripadniki slovenske vojske, ki so bili udeleženi v vojni za Slovenijo. Ampak tudi zaradi tega, ker večina vojakov in vojakin gre v vojsko še vedno z namenom in srčno željo, da bo branila Slovenijo, dom in domovino in državo, če rečem tako. So seveda nekateri, ki pač prihajajo zaradi tega, da imajo službo, ne? Ampak sem prepričan, da večina jih noter prihaja srčno željo obraniti Slovenijo in pomagati še kje druge po svetu, da bodo ljudje imeli podoben mir in samostojnost in lahko dihali in govorili v svojem maternem jeziku, se veselili svoje kulture, svojih vrednot, svojega jezika, tudi kje druge po svetu. Sem že prej povedal primer tega mojega nekdanjega sodelovca, specialca. In jaz še vedno občudujem te fante in deklete v slovenski vojski in policiji tudi, da so pripravljeni za tistih 800 evrov na mesec, ki jih dobijo, še vedno dejansko umreti za to državo in za ta narod. Kar pomeni, da imajo res nekaj bistveno več v sebi, kot je zgolj želja potem, da bi imeli službo, in to pri veliki večini. Kajti mnogi, ki niso mogli preživeti s temi sredstvi, oziroma nekateri so odšli, tisti pa, ki dejansko so bili nezadovoljni s plačo, pa niso bili srcem pripadniki slovenske vojske, so pa tudi odšli, ker so premalo plačani. Medtem ko 90% je pa srčnih fantov in srčnih žena, ki so pripravljeni to narediti, kar smo bili tudi leta 91. In seveda tega duha je treba znova in znova, po moje, vzbujati v teh fantih in dekletih. Ne? Kajti to je primarna naloga vojakov, ne? Braniti domovino. Ne? Tudi če morda neposredno nismo ogroženi. Sicer pa vemo, ta izraz neposredne ogroženosti je iz trte zvit. Tudi leta 90. Pa je 91 so nam govorili, da nismo ogroženi in da jugoslovanska armada, je ljudska armada, je naša, ne bo nikoli nič naredila zoper našo državo. So mnogi govorili, tudi v poslanskih klopeh. Pa vemo, da ni bilo tako potem meseca maja, junija, julija, vse do oktobra 91. Kako pa komentirate na splošno stanje v slovenski vojski? Rekli ste, da srce je, kaj pa ostale stvari, od plač do organizacije in tako naprej. Tudi nekateri, ki so bili na strani, bom rekel, takrat armade, so danes, imajo danes visoke pozicije v slovenski vojski. No, načelno, če samo rečem dva stavka o tem, kar ste vprašal slednjim vprašanjem. Pripadniki nekdane armade, ki so pristopili pravočasno na slovensko stran, sam osebno nimam nobenih težav. Vem pa, da so se težko odločili, ne?
ker so dali prisego nekemu drugemu sistemu in da so se odločili in še znotraj nekih okvirov, recimo temu vojne za Slovenijo, pa prve dni potem, imeli toliko koraže in ljubezni do domovine, da so prestopili na stran Slovenije, lahko rečem, kapo dol. Za tiste, ki so pozneje, mesece pozneje, pa mislim, da ni potrebno komentirati. Drugače pa ne bi se počutil dobro, če bi komentiral z vidika stanja v slovenski vojski drugače kot v tem duhu, v katerem bo povedal. Zagotovo so pripadnice in pripadniki slovenske vojske in zopet tudi policije premalo plačani za svoje delo, premalo nagrajeni, da bi morala biti sredstva za vojsko in policijo večja, ker je tudi podhranjenost v opremi in celo oblačilih včasih zelo velika. In da bi bilo treba res primerno jih nagraditi za vsaka ekstra delo, tako kot se v drugih firmah naredi. Za terensko usposabljanje, za dežuranje, za delo v tujini. Kajti ti ljudje so vredni plačila. Tako kot v svetopismu pravi, delavec je vreden svojega plačila. Poznam enega kolega, ki je bil, mislim, da 9 let vojak, danes ni več, on pravi, da bi šel takoj nazaj, če bi mu država dala 1500 evrov, da bi lahko dostojno preživel družino. Pravi, ker mi pa ne da, žal moram delati to, ampak takoj, če bi bilo treba, je rekel, grem nazaj v TO, samo da bi imel toliko, da bi dostojno preživel svojo družino, ker je srcem vojak in je srcem Slovenci, ne pripravljen to narediti. Ne. In upam, da se bo počasi to stanje in odnos naše države do tistih ljudi, ki nam zagotavljajo varnost, to je vojska in policija, spremenil in da jih bomo znali ceniti in nadgraditi. Ne? Še kaj drugega treba narediti. Tudi to, da bodo ti ljudje šli lahko kot v drugih državah, pravočasno v pokoj. Veste, pri 45 letih je že sposobno, ko bi rekel, je že za vojaka primerno obdobje, da gre za pokoj, za tega, ko bi rekel, navadnega vojaka. Pustimo za ta častniški kader. In v mnogih drugih državah izpoštovanje do vojaškega poklica imajo narejeno tako, takrat ga dajo pokoj, to da dobi neko minimalno pokojnino, ker pa ima premalo, on gre lahko delati v kakšno druge službe, zaradi tega ne zgubi te pokojnine. In zaradi tega ni dodatno obremenjen, ne on, ne delodajalec, ampak gre lahko kaj delati drugega do polne pokojninske dobe, ko pa dobi polno pokojnina. In se mi zdi, da bo naša država morala narediti korak tudi zato, da bodo fantje in dekleta se odločala bolj aktivno zato, da se bodo posvetila služenju domovini in varnosti v policiji in vojski. Ker potem srcem delaš. Ne? Delavc je vreden svojega plačila. So že skoraj rekel amen. Dolga leta ste bili tudi vojaški vikar. Koliko vojaki potrebujejo duhovno oskrbo? Ljudje vojake velikokrat dojemajo kot neusmiljene vojaške stroje. Kdo pa skrbi za njihovo človeško plat? Ja, zelo dobro vprašanje. Ne? Nedvomno v sodobnih vojskah ima eno silno vlogo prav versko osebje, kot se strokovno reče, v skladu z mednarodnim pravom. To so duhovniki, asistenti različnih veroizpovedi. Pri nas seveda imamo katoliško duhovno oskrbo, evangeličansko, verjetno bo v prihodnosti tudi vsaj za pravoslavne in muslimanske, ko bo čas dozoru in bodo izpolnili tudi v teh verskih skupnostih ali pa najdli še primernega duhovnika. In zagotovo, tudi v miru mora biti duhovna oskrba zagotovljena. Sem že prej rekel, kako je pomembno, da so ti fantje, teritorijalci bili upoklicani prej, da so se med seboj spoznali, tudi prijateljevali, da so potem v času vojne lahko kot tim delovali v večini enot. In prav tako mora biti vojak imeti v miru, v enoti zagotovljeno duhovno oskrbo, da se bo potem v kritičnem trenutku vedel, na koga se mora obrniti. Ne moremo namreč poklicati duhovnika kar z terena v času vojne, ne? Ali pa recimo zdaj v miru, da če ne bilo duhovne oskrbe, aha, fantje naši rabijo v Afganistanu, recimo pred 2 letoma duhovnika, ga bomo kar poklicali nekoga iz župnije. Se pravi, vojakov sposabljamo leta in leta, da ga pošljemo, nekega župnika bomo pa kar z terena tja dol. Ne? Že ta vidik je problematičen, drug je pa seveda, da je fajn, da ti fantje poznajo tudi duhovnika in da so
da postajajo tudi duhovnik neke vrste tim. Namreč, zakaj je duhovnik ali pa versko osebje drugače sprejeto kot vse druge službe, ki tudi sodelujejo pri skrbi za človeka, tudi psihologi, socialni delavci. Zaradi tega, ker duhovnik ali pa pastoralni asistent je zaradi tega, ker je noter kot član verskega osebja, nek simbol trajnosti ali pa tisti, ki je pokazatelj večnosti. In tudi za tiste, ki niso verni, vidijo v duhovniku nekaj posebnega. In se na njega obračajo kot duhovnika in mu zaupajo, zato ker tudi vedo, da to, kar bo on zvedel od njega, tudi njegovo vprašanje o smiselnosti vojne, njegovo vprašanje o smislu življenja, o njegovo vprašanje o začetku ali konca življenja s smrtjo, so tako osebno, da prihajajo samo k duhovnikom. In seveda zaradi tega je duhovna oskrba nujno pomembna in zato imajo vojske vseh demokratičnih držav skoraj od samega začetka. Poglejmo ameriško vojsko od začetka, že od osamosvojitve. Podobno skoraj tudi v angleški vojski. Dobro, v Angliji malo drugače, ker zaradi zgodovinskih okoliščin so katoličani dobili duhovno oskrbo šele v drugi polovici oziroma tam na prehodu 19. stoletja. Ampak v drugih državah je povsodno in tudi duhovne oskrbe za vojake tistih ver, ki počasi postajajo navzoče v teh državah, jim omogoče. Tako da me v nekaterih državah, tudi v ameriški recimo, me že tudi kar nekaj imamo. Podobno tudi v francoski vojski. Ker je pač pravica do verske oskrbe ena izmed pravic, ki je človekova temeljna in neotujljiva pravica. In ta pravica je lahko okrnjena samo v izrednih okoliščinah vojne, ampak zelo malo, ne samo za vojsko, tudi za civilno prebivalstvo. In je torej, če rečemo temu, neke vrste absolutna. Mrsi kakšne druge pravice, ki jih danes o njih v javnosti govorimo, so sekundarne, tercijarne ali kvartalne, pa jih rinemo na prvo mesto. Ne, na prvo mesto jih je samo nekaj. Poleg pravice do življenja je tudi pravica do verske svobode, če rečem tako. Že prej ste dejali, ko sva govorila, da so vas tudi takrat v vojni za Slovenijo dojemali kot duhovnika. Ste že takrat sovojakom ponujali, ali pa ponudili, so se obračali na vas za duhovno oskrbo. Mislil bi si, da so jo takrat še bolj potrebovali v tistih težkih trenutkih? Popolnoma pravilno imate. Sej, dokler niso prišli oklepniki, ali pa nismo zvedeli, da prihajajo, je bilo veliko šaljanja. Tudi, čeprav smo vedeli, da že je vojno stanje. In so se tudi norčevali iz mene, če še zdaj imamo pa župnika tukaj, pa oče naš, kruh je naš. Vse živo je bilo, če rečem po domače. Potem pa, ko so se stvari zresnile, pa so drug za drugim začeli prihajati k meni, morda celo med prvimi tisti, ki so se prej norčevali, ti Jože, kaj pa bo z menoj? Aj pa smrti še kaj? A če bom ubil in moral streljati, kako bom prenesel to, da bom ubil brata, sina, morda moža določeni ženi očeta. Če bodo mene ubili, kako bo moja žena, moja punca prenesla, moji starši. A je še kaj po smrti? In se spomnim, ko smo s poveljnikom se dogovorila za mašo, to je bilo nekateri tretji, četrti dan, ko je bilo malo napeto in hkrati kazalo na relativen mir, stabilnost, sva rekla, da ne bo kdo prisiljen, so imeli nalogo poveljniki, oddelkov, vključno z nama, ki sva hodila okrog, poveda, da bo v tej in tej uri, na tej in tej koti maša in da lahko pridejo tisti, ki želijo in niso na dolžnosti. A veste, koliko jih je bilo? Čisto vsi. Razen tisti, ki so bili na dolžnosti, pa še tisti bi radi prišli. Namreč, resna življenjska situacija, močna stiska, kar vojna gotovo je, v človeku odpira popolnoma nove razsežnosti. Popolnoma nove razsežnosti. In zato vojske imajo vse znotraj duhovnika, da se človeku te dimenzije odpirajo, jih utrjuje, jih blaži, dviga, tudi zato, da imajo duhovniku se možnost spovedati, kot če so katoličani, torej čisto zakramentalno, drugače pa tako človeško mu povedati svoje težave in da lahko nekomu to dajo iz sebe z neko gotovostjo, da to ostane med njima in Bogom, tako kot oni rečejo včasih, taki, ki niso verni, če je. Absolutno, to da
Tudi vedno mora biti tudi v miru, ne? Tudi v miru, da se potem lahko v kritičnem trenutku vse obnese. Kajti boljše je imeti znotraj, malo za šalo, malo za res, znotraj slovenske vojske 20 duhovnikov, ki bodo v kritičnem trenutku in v miru opravili svoje poslanstvo, kakor v nekem kritičnem trenutku imeti enega vojaka, ki se mu utrga samo zaradi tega, ker nime ob sebi duhovnika ali pa nekoga, na katerega bi se lahko zanesel. Ne? In to je po izkušnjah vseh vojska praviloma duhovnik ali pa nekdo drug iz verske skrbe. Sej lahko tudi kakšen drug človek še, ampak na koncu vedno pride duhovnik. V Sloveniji se velikokrat napada katoliško cerkev in duhovnike. Kako vam je uspelo, da ste v tej državi, tej postkomunistični državi, sploh lahko postali vojaški vikar? Veste, tam kmalo potem, ko smo postali samostojni, je zdaj božji služabnik, profesor dr. Strle, rekel takole, pa je bil zelo poglobljen človek in bi človek rekel, da za ta svet se ni dosti zanimal, ampak je rekel takole, da je Bog leta 1991 Sloveniji odprl okno zelo na široko. Da smo prijeli to, kar smo, samostojna država. In se mi zdi tudi z duhovno skrbo v slovenski vojski je bilo nekaj podobnega. So bili taki trenutki in časi, da so se nam odprla okna, v katerih smo lahko delovali. Če gledava čisto zgodovinski vidik, seveda je bilo vključevanje Slovenije v NATO. Tudi zavest, ki je rasla med našimi častniki, ki so bili na usposabljanjih v tujini, in na šolanju, da povsod duhovno skrbo imajo in da je treba nekaj narediti na tem področju in poskusi z naborne, ki so bili, vendar se niso obnesli, a ne, včasih smo počasni Slovenci. In potem, ko je leta 90 prišlo do podpisa sporazuma in smo začeli z duhovno skrbo najprej kot zaposleni, kot strokovnjak v upravnem delu, potem pa spomladi leta 2001 v sami ustanovi Slovenske vojske, prej bilo treba namreč narediti še pravne akte, smo se začeli držati tega načela, ki se je v mnogih drugih vojskah obnesel. Se pravi, vedno biti z vojakom. Na usposabljanjih, v blatu, na pogrebih, na proslavah, na uhceti, na krstu. In vojaki so to zelo lepo sprejeli. In verjamem, da tudi sedanji nosilci duhovne oskrbe po mojem odhodu delajo prav na istem principu. In vojaki so nas prav zaradi tega zelo lepo sprejeli. Vojaki in poveljujoči. Bom rekel, absolutna večina. Z redkimi posamezniki, ki jih je morda motilo to, da smo zdaj duhovniki v vojski, malo zaradi strahu, kaj bomo mi zvedeli in česa ne bomo povedali in kako bomo, malo pa zaradi tega, ker so imeli negativne izkušnje ali pa jim je bila ucepljena zgodba v cerkvi še v času Jugoslavije, Jugoslovanske socialistične družbe, vojske, ali pa niso zmogli presekati s tem, kar jim nekateri še danes odcepljajo, ne, kako je cerkev pa duhovniki nevredni in večina vojakov ve, da smo duhovniki in versko osebje zaupanje vredni in da lahko ogromno dobrega naredimo tako za pripadnike slovenske vojske, kako za njihove družinske člane in konec koncev tudi za promocijo slovenske vojske in države znotraj zavezništva NATO in partnerstva za mir. Še za konec, večno vprašanje, je slovenska osamosvojitev višek oziroma tista svetla zvezda v zgodovini slovenskega naroda? Sam sem kot Slovenec ponosen na naslednje stvari. Da sem moški, da sem katoličan, da sem duhovnik in da sem Slovenec. Mislim, da sem vse stvari odgovoril. Če bi bil ženska, bi bil seveda ponosen, da sem ženska, ampak ker sem moški, sem ponosen na to, da sem moški, katoličan in Slovenec. To je to. Gospod Plut, najlepša hvala za vaš čas in za pogovor. Hvala lepa vam in lepo pozdravljam poslušalke in poslušalce in želim vse dobro naši državi Sloveniji. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala pa tudi vam za pozornost. Želim vam vesel in srečen preostanek večera. Nasvidenje.